Živijo sem Uroš Bitenc, hit radio antena in dobrodošli na 100 supov po Ljubljanici. Pestro bo. Zato smo se danes tukaj dobili, da na eni strani poskrbimo za čisto vodo, po drugi strani pa da raizamo awareness, da moramo malo zmanjšovati to produkcijo odpadkov, ki v zadnjih letih strmo, strmo narašča. Danes smo tukaj, da nekaj naredimo v tej smeri tudi posamezniki. Super!